Olha, živo, danas je subota, velikonočna subota 2019. 20. mali travanj, Hitlerjev rojsten dan. Za splošno razgledanost. Zdaj vam bom nekaj povedal o običajih slovenskih. Praznovanje velike noči. Kdo se je to zmislil in zakaj se tako praznuje Jezusova smrt in potem stajenje, tretji dan. Zato, da farški župniki zaslužijo, samo za to gre. Evo, tlele sem šel zdaj kupat košaro danes, da bo mati nesla, k ne žegnu, k zegen je iz nemščine, napiše se pa S-E-G-E-N, po slovensko je blagoslov. In v običaju slovenskega naroda je, da se blagoslavlja v tej košari šunka, svinska šunka, ki predstavlja Jezusovo telo. In tle je ves hudič, v svinskem mesu je ves hudič. In daj bom pogledal to svinsko šunko. O, poglej, poglej. Tle je pa študijska izdaja Svetega pisma. A jo vidite, Šuštar je podpisal pod tole, Alojzij Šuštar in primator, lej. No, tale knjiga ima 1953 strani in v tej knjigi ne boste najdel niti enega stavka, da bi Jezus rekel, da je njegovo telo svinsko telo in da se ga spominjamo po svinskem meso. In niti enega stavka ni noter napisanega, da bi Jezus kdajkoli košček svinskega mesa pojedel. Ena zgodba pa obstaja o svinskem meso, ko je prišlo čez jezero z ladjo, Gedarinsko, ali kako se že reče, in na oni strani sta prišla dva obsedenca na pol gola, divja, ki jih niso mogli ukrotiti v tej vasi. Ta vasi se je ukvarjala z gojenjem prašičev. In te dva možakarja, obsedena z demoni, sta prosila, da ne jih pusti pri miru, ker sta prepoznala Božjega sina in nebeško svetlobo v Jezusu. In pogovarjal se je z legijo demonov v teh dveh in jih izgnal v prašiče. Prašiče meso je nečisto, zato ga muslimani tudi ne jejo. In v svetmu pismu stari zavezajo, po Mojzesovi postavi prepovedano jest kopitarje, svinsko meso. In zdaj ne se rode, pa zore, pa ne vem kdo še vse. Še enkrat preberejo tole sveto pismo in če noter najdejo stavek, da je Jezus zapovedal, da se svinsko meso blagoslavlja v njegov spomin, potem sem jaz papež. Kaj imajo velikonočni zajčki z Jezusom, tudi tega ni noter napisanega. Kaj imajo jajca z Jezusom, tudi tega ni noter napisanega. Hren in potica. Tudi tega ni not napisanega. Jezus je večinoma jedel samo kruh, vino in zelo rad imel ribe. V otroštvu pa je jedel maslo in med, zato da bi ločil dobro od zlega. To vse piše v svetem pismu. V velikem Janezovem evangeliju Jakoba Lorberja, ki je po duhu Jezusa Kristusa prejel besedilo 20.000 strani. Tako da žal se ne moram več odlaževati teh čarovniških trikov za pobiranje denarja slovenskim vernikom, ki slepo verjamejo slepcem, ki so napravljeni v duhovnike in so na las podobni farizejem, ki so Kristusa pribili na križ. In vsak petek ob 12. nabijajo zvonovi, ko spominjajo ljudi, da je treba razmišljati o trplenju, da je Jezus bil ob 12. prbit na križ.
Jaz vam pa pravim, da se spomnite njegovega vstajenja, ko je premagal smrt, zato ker je bil brez greha in potem si nesmrten. Brezgrešnost je brezsmrtnost. Brezsmrtni boste postali takrat, ko boste brez greha. In predlagam slovenskim farizejem, da začnejo vsako nedeljo zjutraj ob 7 zvoniti, ne več ob 5, ob 12, ampak ob 7, ob nedeljah, ko je Jezus pobegnil ven iz grobnice. To je bila velika zmaga nad smrtjo in velika noč se bi jim morala imenovati veliko svetlobno jutro. Zdaj, da je pa ta običaj tak, da je veliki teden in da se cel teden trpi, ne, solze mi v očeh. V soboto vam še blagoslovijo tole svinsko pečenko, avrat ali kakorkoli že. In v nedeljo imate vsi polne jedi in ste dobre volje in z veselim srcem daste 50 evrov v ofer. Ofer po nemško pomeni daritev, darilo. Zdaj pa ta denar, ki je v velikih količinah, gre potem v Vatikan, oni pa zlato kupijo, tako da zgleda, da imajo zlato tele tam v Vatikanu. In tudi na knjigi Beril je zlato tele gor upodobljeno na rdečih platnicah. Bil sem priča in lahko pričam tudi na sodišču. Tako da Vatikan je največja zločinska organizacija na svetu in nobene res zanima za Jezusom. In Jezus je pot, resnica in življenja. In po nobeni Mariji ne boste prišli k Jezusu, po Mariji boste šli k večjemu peku. Po Mariji k hudiču boste šli. In če kje preberete v telem svetem pismu na 1954 stranih stavek, po Mariji k Jezusu sem jaz zopet papež. Toliko vam manj zapovedati. Drugače pa zahvaljujem Bogu in vsem svetlobnim angelom, bitjem srca ljubezni na zemlji, da so naredili sončen konec tedna. Kar se pa tiče jajc, jajce predstavljajo Jezusovo kri, hren Jezusove žeble, potica Jezusovo krono in svinjska šunka Jezusovo telo. In dobro so si to zmislili farizeji, da boste fajn jedel ob nedelah, pa da boste veliko denarja dal not v njihove mošničke, da se bojo lahko potem zganjali pedofilijo. In Božja sodba je nad Vatikanom. Že izrečena. Bog vas blagoslovi, bežte ven iz te kačje organizacije, malo si vtipkajte na internetu, kaj je Vatikan. Vtipkajte si, kako ima Vatikan največji optični teleskop v Arizoni. Lastniki so jezuiti in teleskopu so dali ime Lucifer. Petrova bazilika v Vatikanu je zgrajena v obliki kače s krono in bazilisk v grščini pomeni kača kralj. In Jezus Kristus obsoja Vatikan in češčenje Marije. Tuk malo za splošno izobrazbo, drugač pa dobrotek.